To vedo bogovi. Kitajska pravljica. Na dvorišču templja je stalo majhno svetišče v obliki kletke. V njej je prebival sveti konj. Strmel je v suhotno majhno deklico, ki je kukalo skozi letve svetišča. Bum, je jezno prhnil predse. Ta podlež, pravi podlež je ta strežnik. Spet mi je ukradel kruh iz fižolove moke. In to meni, svetemu konju. Kako si drzne. Kaj vse moram tukaj doživeti. Se je jezil. Deklica je pomolila svojo umazano roko skozi ograjo. Na, vzemi moj kruh. Konj je pogledal iztegnjeno ročico in vzel kruh. Kdo pa si? Jo je vprašal, ne da bi se zahvalil. Ne vem, kdo sem, je odgovorila deklica. No, odkot pa si? Mislim, da sem padla z lune, odvrne mala. Konj se zasmeji. Ja, koliko si pa sploh stara? 9 let. In kdo skrbi zate? Jaz sama skrbim zase. Ja, in kje potem spiš? Povsod, kjerkoli. Po poljih, pod drevesi, tudi po svetiščih, kadar dežuje. Navadno sem pa čisto sama in žalostna. Najraje bi umrla. Ko je konj zagledal solze v njenih očeh, jo je pobožen začel tolažiti. Ne jokaj, mala, veš, tudi meni se tukaj ne godi najbolje. Sem so me zaprli za 15 let. Prav zavidam ti tvojo svobodo. Veliko je rajši, bi tako kot ti, hodil iz kraja v kraj in spal po njivah in pod drevesi. Deklica si obriše oči z umazanim rokavom, se že nasmiha in vpraša, ali bi res to rad? Seveda bi, namesto da sem tukaj zaprt. In to samo zato, da me hodijo sem občudovat in zijat kot svetega konja. Ali mar to nisi? Se je začudila deklica. Kje pa? Niti za polovico nisem tako svet kot ti, ki si mi dala svoj zadnji košček kruha. Ja, jaz sem pa mislila, da si srečen. Že od začetka mi je bilo všeč. Toda, bil sem mlad in neumen in pozneje se mi je vse skupaj priskutilo. Deklica je prikimala. Razumem te. Vidim, da nisi nečimrn. Ne, to pa najbrž res ne, je odvrnil konj in zavzdihnil. Veš, naveličal sem se tega ujetništva, že 2-krat sem poskušal pobegniti, pa so me zmeraj ujeli in vrnili sem. Enkrat sem celo nehal jesti, da bi umrl. Tako neumno je bilo vse skupaj, mučila me je lakota. In poglej me zdaj. Danes se že jezim na strežnika, ki mi ukrade kruh iz fižolove moke. Kako tesno je tukaj v mojem svetišču. In še brcniti in ritati ne morem. Že, je rekla deklica, toda kljub vsemu in kljub temu, da so ti ukradli kruh iz fižolove moke, imaš ti še vedno veliko več hrane kot mi, navadni ubogi ljudje. Veš,
Če bi jaz dobila za 3 dni toliko hrane, kot je ti dobiš v enem dnevu, bi bila presrečna. Pa bi bila res? Veš kaj, potem pa zamenjajva, je predlagal konj. To pa že ne, se je ustrašila deklica. Ne, saj ne mislim tega. Ne bo se ti treba spremeniti v konja in meni ne v deklico. Jaz hočem ostati konj in ti boš to, kar si. Le pridi ponoči sem k meni, odpreš kletko, me spustiš ven, ti pa se postaviš na moje mesto. Jaz bom užival v svobodi, ti boš pa dobila množico občudovalcev. Ja, je bila nezaupljiva deklica. Kaj me ne bodo pobili, če te izpustim in trdim, da sem sveta? Ja, pa saj ti ni treba tega trditi. Verjeli bodo, da se je zgodil čudež, samo zato, ker boš ti stala na mojem mestu. Dobro. Ko se je stemnilo in šla luna, je hitela deklica preko dvorišča k svetišču. Konj je že nestrpno čakal. Sem se bal, da te ne bo. Ja, se sem ti vendar obljubila, da pridem, je rekla deklica. Samo nekaj me še muči. Veš, ljudje, duhovniki in ne vem, kdo vse še me bodo vendar spraševali in kaj naj jim odgovorim. Ti vedno reci samo, to vedo bogovi. In molči, niti besedice več. Samo modro glej naokoli. Tu sem v skrinji zate pripravil svilene obleke in moj dragoceni nakit. Odeni si obleko, praznično obleko in nakit, da ne bodo videli tvojih ubogih cunj. Joj, kako si ti prijazen, je rekla deklica. Odrinila zapah na vratih, stopila v kletko in objela konja okoli vratu. Vedi, da imaš zdaj dobrega prijatelja, ki bo vedno mislil nate, je rekel konj in zdirjal z dvorišča. Deklica si oblekla obleko in zaspala. Pa ne za dolgo. Prebudili so jo glasovi, ki so prihajali z drugega konca dvorišča. Bila sta 2 strežnika iz templja. Nosila sta težek zaboj, vsak na svojem koncu. Kako je težko, je bil eden še posebej glasen. Veš kaj, sposodila si bova tega svetega konja. Sveti konj. Kaj pa to sploh je? Navadno pljuse, ti rečem, prav tako zna dirjati kot vsak drugi konj. Naložila bova nanj ta mandarinov zaklad, ki je zdaj samo najin, in jo bova čim hitreje ucvrla iz te doline, da naj jo ne zasačijo. Je drugi nekako okleval. Ja, kaj pa, če konj začne govoriti in vpiti na pomoč? Veš, kaj pa, ne bodi trapast in strahopeten. Kje si že vendar slišal govoriti konja? Sicer pa, povej mi, kdo sploh ve za to, kar počneva? To vedo bogovi, se je v tistem trenutku oglasila deklica. Oba prestrašeno otrpneta, se ozirata naokoli in ko v kletki zagledata drobno postavo, odeto v prekrasno obleko, droben bledi obrazek s temnimi očmi, prestrašeno zakričita in zbežita v noč. Kako se je smejala deklica.
Nato je odprla skrinjo z mandarinovim zakladom, ukradenim seveda, in občudovala zlato, nakit, srebrne obleke, prečudovite, kakršnih v svojem življenju še nikoli ni videla. Nato je utrujena zaspala. Zbudila se je pozno, sonce je bilo že visoko na nebu in na dvorišču se je zbrala množica ranovednih ljudi. Pred kletko pa je stal sam mandarin. Pogledoval je deklico na mestu, kjer naj bi stal sveti konj. Pogledoval je na ukradeno blago, ki je ležalo razmetano po tleh poleg kletke. Zbral se je in z spoštljivostjo nagovoril deklico. Od kod prihajaš, otrok moj? To vedo bogovi, odvrne deklica vso resnobo. Ja, reče mandarin. Skoraj zakriči. In kje je sveti konj? To vedo bogovi, odvrne deklica znova. Mandarin prepleti. Ljudje zamrmrajo. Ona je boginja. Mandarin se zbere še enkrat. Pokaže na svoje blago razmetano po tleh. Kako pa je to prišlo semkaj? To blago je bilo včeraj ukradeno iz moje palače. To vedo bogovi, odgovori deklica in mirno gleda mandarin v oči. Ona je boginja, vse ve, zakriči mandarin. In ljudje povzamejo za njim. Ona je boginja, zgodil se je čudež. In vsi popadajo na kolena in začnejo moliti in prositi, da bi se jim povrnile vse stvari, ki so jim bile nekoč ukradene. Morda jim boginja pri tem pomaga. Zgradili so jo novo, lepše, večje svetišče in se ji vsak dan hodili priklanjati in ji prinašati darove. Živela je v izobilju, toda svetega konja ni pozabila. Prav vsak dan si je želela, da bi se vrnil in bi bil deležen vsega tega bogastva. Deklica je postala žena, minilo je 10 let. Toda postajala je tudi vedno bolj žalostna. Prav nihče, nobeden izmed mnogih, ki so vsak dan prihajali k njej in se ji poklanjali, ni bil njen prijatelj. Bila je bogata, zelo bogata, toda tako osamljena, sama in žalostna. Nekega večera, ko se je sprehajala po vrtu v mesečini, prihiti k njej dekla. Nekaj čudnega se dogaja danes. Pri vhodnih vratih je že pred 1 uro nekaj zaropotalo in ko so preverili, so tam zagledali starega, sivega konja, ki je butal vrata in na vso silo hotel priti noter. Odgnali so ga, toda on se je spet vrnil, noče in noče proč. Pustite konja noter, je odvrnila deklica. Nobeni živali ne bomo branili vstopa. Ko se je služabnica vrnila, je poleg nje stopal trudoma in s pobešeno glavo star osiveli konj. Deklica je odslovila služabnico, pohitela k konju in vzkliknila: Sveti konj, to si ti, vračaš se, k meni se vračaš. Da, res je, k tebi se vračam in te prosim,
da mi daš prostorček, kjer bi lahko umrl. Kako? Ali mar nisi užival svobode, po kateri si tako hrepenel? Sem sprva že, ampak, veš, ti si moja edina prijateljica. Brez prijateljstva pa svoboda, tudi svoboda nič ne pomeni. Zato sem se vrnil k tebi, da pri tebi ostanem in pri tebi umrem. Deklica ga je objela okrog vratu, se naslonila nanj in zajokala skupaj z njim. Ja, kako? Se je začudil konj. Kaj tudi ti nisi srečna tukaj? Veš, tudi z bogastvom je tako. Bogastvo brez prijateljstva prav tako nič ne pomeni. Stiskala se je k njemu, vedno tesneje, tesneje, vedno močneje in iz konj se je spremenil v lepega, mladega princa. Res je, nič ni lepo na tem svetu brez prijateljstva in ljubezni, je rekel konj. To vedo bogovi, je rekla deklica. In skupaj sta zavedno zapustila dvorišče templja. Tudi vi, dragi obiskovalci pravljičnih večerov, najbrž gotovo veste, da sta ljubezen in prijateljstvo tisto, kar naše življenje dela lepo in vredno. Zato se vam v imenu vseh pravljičark, Guste, Lidije, Metke, Majde in v mojem imenu zahvaljujem za vso pozornost in dobroto. In vam želim, da bi tako kot pravi pravljični junaki ostali potrpežljivi, pogumni, plemeniti, pravljično dobri in lepi in predvsem zdravi. Pa srečno, se vidimo v prihodnjem letu.